Gibanje je bilo del človekovega življenja, še preden smo iznašli pisavo, denar, sporazumevanje. V bistvu nam je gibanje samo omogočilo razvoj do nivoja, ki ga uživamo danes. V modernem svetu se ne spopadamo več s problemi, kot so: a bom našel kje za pojest? A bojo moji otroci preživeli črne koze? Ampak, a bi si kupil rumeno ali rdečo majico? Kaj se bo zgodil, če bom zamudil avtobus in bom moral čakati 20 minut na naslednjega? Dan danes kvaliteta naših življenj presega tisto, katere so bili deležni naši kralji nekaj stoletij nazaj. Nažalost pa ima vsaka lepa stvar na tem svetu tudi svojo ceno. Človeška vrsta se razvija hitreje kot telesa, v katerih živimo. Zaradi izboljšane prometne infrastrukture in tehnologije lahko upravljamo svoje delo, preživljamo prosti čas in na splošno živimo, ne da bi zapustili toplino svojega doma. A s kakšno ceno? Telesna neaktivnost je na svetovni ravni en najpogostejših vzrokov za nenalezljive bolezni in posledično smrt. Po drugi strani bi lahko z redno telesno aktivnostjo zmanjšali možnosti obolenja za diabetesom za 17%, za rakom 18%, za srčnimi boleznimi 19% in pa depresijo in demenco kar za 30%. Svetovna zdravstvena organizacija WHO ugotavlja, da bi bilo na svetu 4 do 5 milijona manj smrtnih žrtev, če bi bilo prebivalstvo bolj telesno aktivno. Zaradi vsega tega in dejstva, da se kar 80% otrok v razvitem svetu ne giblje dovolj, sem pripravil tri primere aktivnosti, ki lahko postanejo del vašega vsakdana. Z njimi boste lahko izboljšali svoje zdravje, počutje in postali vzor vsem naslednjim generacijam. Aerobična vadba, znana tudi pod imenom kardio, je način gibanja, ki ima najbolj pozitiven vpliv na delovanje srca in pljuč, dve najosnovnejši funkciji, ki ohranjata naše telo pri življenju. Je zelo popularna med prebivalstvom, saj so načini gibanja zelo enostavni, po potrebi pa se jim da zelo lahko zvišati intenziteto. Primeri tovrstne vadbe bi bili tek, kolesarjanje, ples, tudi preprost sprehod po naravi. Vadba za moč razvija predvsem eksplozivnost, vzdržljivost in moč mišic našega telesa. Njena glavna prednost je možnost, da se jo vključi v številna vsakdanja opravila, kot so nošenje vrečk iz trgovine, uporaba stopnic namesto dvigala, vrtnarjenje. Za resnejšo vadbo pa je prav tako lahko dostopna, ker je že teža lastnega telesa več kot dovolj za izvedbo kvalitetnega treninga. Vaj za raztezanje so odlična alternativa za vse tiste, ki niste največji ljubitelji športnega življenja, bi pa vseeno uživali ugodnosti, ki jih ponujajo zdrava telesa. Super primer je joga, ki je iz leta v leto bolj popularna in je skupina vaj, ki s pomočjo predvsem statičnih položajev ugodno vpliva tako na raztegljivost, kot tudi na moč našega telesa.